vse prav lepo pozdravljamo. Jaz sem Boža Krakar Vogel. Tukaj pa mi je veliko veselje, da lahko pozdravim kolege in kolegice z Osrednjega slavističnega društva in predstavnice Slavističnega društva Dolenjske in Bele krajine. Predsednica Slavističnega društva, moja naslednica na tej funkciji, je profesorica, doktorica Andreja Žele. Tajnica Slavističnega društva je tukaj Petra Jordan. Tehnični urednik in naš večni spremljevalec za publiciteto je Matjaž Zaplotnik, ki že tam le pridno snema. Kolegica Jožica Jožef Bek je predsednica Slavističnega društva Dolenjske in Bele krajine in Danica Rangus, bivša predsednica, zelo dejavna tudi zdaj pa v društvu Slovenija-Rusija, organizira tekmovanja iz ruščine, no zdaj je pa prišla še na tekmovanje iz slovenščine. Na okroglo mizo. Danes smo tukaj zato, da bomo govorili o slovenskem jeziku na različne načine. Naša prireditev se imenuje delavnica, zapravi to je neke sorte prireditev, pri kateri so udeleženci aktivni in praktično kaj naredijo. In se imenuje okrogla miza. To je pa take vrste prireditev, pri kateri udeleženci tudi dobijo besedo in se tudi med seboj pogovarjajo. No, zato smo nekako to združili, da bomo govorili o slovenskem jeziku na prav različne načine, oziroma takole, kot tukaj smo zapisali, da bomo najprej priklicali v uvodni besedi položaj slovenščine v naši družbi in tudi morda zunaj meja, da se bomo seznanili z javno rabo, potem recimo s priročniki, a ne, in se tudi preizkusili praktično, kaj pravzaprav znamo in dobili kar povratno informacijo o rešitvah. Torej, kaj si želimo? Priklicati pravzaprav v zavest nekatera vprašanja o slovenščini, ki jo vsak dan uporabljamo, a ne? In nekoliko osvežiti tisto, kar o njej vemo, pa morda še dodati kaj takega, kar nimamo vsak dan v zavesti. Torej, predvsem to. Zdi se mi, da imamo vsi ogromno možnosti, virtualnih in drugačnih, se seznanjati slovenščino, tudi s tem, kaj je prav in narobe in tako naprej, ampak jaz še vedno zelo veliko dam na živi stik, na izmenjavo mnenj, na to, da se srečamo in pogovorimo. Zdi se mi, da to kar precej ostane tudi v zavesti. Tako da smo zato na tak način se odločili to organizirati. Ta prireditev je tukaj prvič. Namen imamo jo nekoliko razširiti po drugih slovenskih krajih in nadgraditi. Morda bomo že drugo leto se tu srečali v kakšni prenovljeni podobi. Bomo videli, kako to bo. Zakaj na ta čas? Srečno se upada tudi z dnevom materinščine, ki je prav na rojstni dan tudi Lojzeta Krakarja, 21. februarja. Jaz to je zato. No, najprej morda nekaj besed o tem, kako je urejeno položaj slovenščine v naši zakonodaji. V ustavi, v 11. členu piše, da je uradni jezik slovenščina v Sloveniji. Na dveh obočjih, to se pravi, kjer živi ta avtohtoni manjšini, ob obali in v Prekmurju, pa tudi madžarščina. Torej, to sta dvojezični obočji. No, potem je druga reč, je pa, ki iz ustave izhaja, zakon o javni rabi slovenščine. Ta pa v prvem členu pravi,
Slovenski jezik je uradni jezik v Republiki Sloveniji. In se torej po njem mora dogajati javno življenje pri nas. Je tudi jezik eden od uradnih jezikov Evropske unije in v njem se Slovenija predstavlja v Evropski uniji. No, kaj vse naj poteka po tem zakonu o slovenščini? Poslovanje s strankami, označevanje izdelkov in storitev, deklaracije, navodila za uporabo, akti, notranje poslovanje pravnih oseb, imena podjetij, gostinskih obratov, prodajalj, razen če imajo kakšen razumljiv mednaroden izraz v naslovu, jezik oglasov, jezik medijev, javnih prireditev in jezik mednarodnih prireditev, ki pa mora imeti obvestilno plat, to se pravi ali prevod ali povzetek tudi v slovenščini. Tako. Pravi še naprej ta zakon. Kršitve nadzoruje vrsta inšpektoratov, recimo za kulturo, tržni inšpektorat, inšpektorat za šolstvo, za kmetijstvo in tako naprej. In seveda lahko vsak posameznik poda prijavo na katerega od teh inšpektoratov. Globa piše, da je od 3000 do 40.000 evrov za ugotovljen prestopek v tem zakonu o slovenščini. Tako. Še podrobnejše določa slovenščino nacionalni program za jezikovno politiko. To je cel dokument, ki določa celo vrsto funkcij slovenščine in sicer predvsem v izobraževanju in pri priročnikih. Naj kot zanimivost povem, da je za priročnike po tem nacionalnem programu namenjenih 800.000 evrov v teh letih 2014 do 2018. Tako. Torej, in seveda je zdaj določeno še bolj natančno, kaj so zavezane posamezne inštitucije in posamezni organi za zagotavljanje teh uresničitev. No, po drugi strani je tu Inšpektorat Slovenije za kulturo in medije, ki beremo v njegovem poročilu takole. Posebnega porasta zanimanja javnosti za pojasnila v zvezi s pravicami in obveznostmi po zakonu o javni rabi slovenščine ni bilo zaznati. Kaj to pove? Da ni v javnosti pretirane skrbi, da bi se kdo kaj prijavil, da bi kdo kakšnemu inšpektoratu kaj prijavljal in tako naprej. V letu 2015 je bilo 52 prijav kršitev, ena globa je bila podana in seveda sicer pa v glavnem je bilo ugotovljeno, da ni bilo kršitev ali je bilo nekaj odstopljeno v nadaljno obravnavo, torej skratka, kot vidimo, ugriz papirnatega tigra, ne, prav malo učinka, ne, že na ravni inšpekcije pri uresničevanju tega zakona. No, seveda je zdaj možno, da se dogaja v javnosti marsikaj. Ne, kakšne posebne bojazni ni, ne, da bi se kaj zgodilo hudega tistemu, ki se vsega tega ne drži. Če ste si noči poslušali Emo, jaz sem nekaj malega poslušala, torej so bile vse popevke v angleščini. Da si ravno so nekoč ugotavljali, da jezik celo nič ne pomaga pri zmagi ali porazu kakšne pesmi. Ne? Torej, to so nekaj ugotavljali, pa vendar ne smo mi tako svetovljanski, da imamo zdaj vse te popevke v angleščini skoraj, da. No, in cela vrsta ocen zaradi take ohlapne situacije pri jeziku, torej kroži v javnosti. Naj navedem najprej najbolj optimistično. Ta,
tudi v stroki, v nekaterih mnogih kroži, a ne, pa v javnosti tudi. Slovenščini ni bilo še nikoli bolje kot danes, pravi ta ocena. In sicer zakaj? Ker je uradni jezik Evropske unije, ker jo govorijo ljudje po vsem svetu, ker se lahko uči na 50 univerzah in na marsikaterih osnovnih in srednjih šolah, kjer bivajo naši potomci, pa ne? In ker se z njo raziskovalno ali strokovno ukvarja 2000 tujcev po vsem svetu. Torej, vse to je res, ne? In to se dogaja s pomočjo Centra za slovenščino kot drugi ali tuji jezik pri naši fakulteti. Vendar pa je recimo v sami Sloveniji pa to vendar ne nekoliko tudi drugače. No, druga ocena je indiferentna ali podcenjujoča. Slovenščina se ne splača, a ne, je premajhna, predraga. Z angleščino se vsaj kam pride, a ne, slišimo dostikrat tudi tako govorjenje. Skratka, to vodi v neko ali brezbrižnost, češ kaj pa bomo slovenščino. Smo bili pri kakšnih strokovnih izpitih tudi slovenistka, ne, ki bodo učile slovenščino in je kolegica padla na izpitu iz slovenščine pri strokovnem izpitu, slovenistka. Pa tudi angleščino uči. Je rekla, koga pa še zanima ta slovenščina. Torej, in ta kolegica bo recimo učila otroke. Ne. Vidimo tudi to vodi neko preveličevanje tujega jezika, tu mislimo seveda angleščino. A ne. Recimo, mladi predvsem se zelo navdušujejo nad angleščino. Slišala sem v nekem razredu, kjer sem hospitirala otroke, ko jih je učiteljica vprašala, a bi vi zamenjali materinščino s tujim jezikom, če bi se naša država tako odločila. Ja, so rekli v en glas, z angleščino bi zamenjali. Ne? Tako so se že počutili suverene, da bi to pač lahko naredili. Ali recimo sem brala v delu pred nedavnim, da se pripravljajo dijaki na neko tekmovanje v Ameriki. No in tam je pisalo v naslovu časopisa, a ne, tako željni znanja, da jih morajo poditi iz šole. To se pravi, ne, spet gre seveda za angleščino. Ne. Torej, to vodi res ta indiferentnost, najde prostor potem v tem precenjevanju tujega jezika in njegove vloge in potencijalu. Ne? Češ, da slovenščina je tako načurena. No, odtot, recimo, no, tu je še en ekskurs, v visokem šolstvu se je dogajalo, da naj bi bil sprejet člen, ki dovoljuje, torej legalizira rabo angleščine v visokošolskih predavalnicah. No, takrat smo strašno ropotali, Andreja se spomni, da smo podpisovali neko peticijo slavističnega društva, da smo pisali članke, da smo delali vse sorte, tako da so potem ta sporni člen umaknili. A kaj hočemo, ko je praksa že na delu in se to že dogaja? Torej, meni je povedal eden od teh profesorjev, ki to počnejo, nek biolog pravi, ja, ka pa čem ne? Če so tam eni trije tuji študenti, pričemer so ti tuji študenti iz Bosne, iz Makedonije, iz Srbije, iz Črne Gore, iz Bolgarije in tako naprej, prav, jaz predavam v angleščini, drugače pa nič ne razumejo. Zraven pa sedi 30 slovenskih študentov. No, mirno to počne, ker je tako bolj praktično. To je tudi vprašanje, koliko naši profesori zdaj res imenitno angleško znajo, da lahko tako suvereno to počnejo. No, zdaj si pa zamislimo nekega strokovnjaka, ki bo prišel na delovno mesto nekje v podjetje v Sloveniji, da bo znal po slovensko dati navodil svojim delavcem, a ne? Ker se je pač določenih reči učil v angleščini, ne? In ta strokovni jezik obvlada. Torej, vse to so taki problemi, no, potem se je ta sporna določba umaknila iz zakona, ampak bodo ustanovili novo komisijo, ki bo našla še nov oblinek. Ja.
No, tretja ocena je zato tudi katastrofična. Ne, papa pravi, ja, se je slovenščina izginja, izumira, je ogrožena in proti temu se borimo s pravilnostjo za vsako ceno. Ne, s hiperkorektnostjo, kot se temu reče. Kar seveda vnaša v jezik, ki se razvija tudi neko togost, nesproščenost, rigidnost. Ne. Poglejte, en tak primer je naveden v eni reviji, je pisal nek TV gledalca, ne. Vidim veliko napako v naslovu, kjer ste napisali tešno v misli, pravilno se napiše, napise tesline misli, bilo bi lepo od vas, da to popravite. No, zdaj, gledajte, kar nekaj napak v goreči želji, ne se boriti za slovenščino. Torej, tudi to je pravzaprav neke sorte stranpot. Ne. Kaj, recimo, nekateri razmišljamo o neki racionalni, racionalni situaciji oziroma o tem, da se zavedamo, ne, da kritično, da se je v slovenščini veliko stvari narobe, ne, da je veliko pomanjkljivosti, vendar da si prizadevamo poiskati nekatere rešitve, ne, nekako razširjati eno višjo jezikovno zavest. V tem smislu, da vemo, da slovenščina sodi med velike svetovne jezike. Ker jezik, ki ima čez milijon govorcev, sodi v tak jezike, v teh lestovih propozicijah. Da je polno razvit jezik. To se pravi, da je mogoče v njem izraziti vse, vsako misel, vsako novo stvaritev, ker imamo v jezikovnem sistemu osnove, iz katerih lahko naredimo kakšno novost. A ne? Potem, da se zavemo, da zavedamo, da se včasih vendar ne uporabljajo tudi angleške dvojnice, naprimer splet, internet, print, iztis in tako naprej, ne, ki se pač uveljavljajo, ne, to je tako. Čeprav smo hkrati tudi na računalniškem področju zelo hitro sledili in naredili slovenske izraze. Ne. Torej, splet smo poimenovali, medmrežje rečemo in tako naprej. Imamo tudi slovenske izraze. Da se jezik pač razvija, spreminja. Da tisto, kar je včasih sodilo van, zdaj več ne sodi. Včasih so rekli, nego so rekli, a ne? Pa je bilo to kar knjižno, pa so rekli, poslužiti se. A ne? Zdaj tega več ne uporabljamo. Pač pa rečemo, zujfniti, so ga zujfnili. A ne? To pomeni, da je moral biti penzijo po tem zakonu v javnih financah. No, in je to čisto zapisano tudi v časopisu. Skratka, jezik živi, se odziva na družbeno stvarnost. Ja, torej tudi ni več slovenščini treba biti stati na barikadah. Ne? Ni več edino izrazilo naše suverenosti. Imamo državo, imamo vse inštitucije. Ne? Slovenščina pridobiva svojo tako vlogo, kot jo ima v moderni državi materinščina. To se pravi, da je pač najbolj prvobitno in nenadomestljivo izrazilo naših misli, občutij, ravnanj. A ne? In da jo je treba sooblikovati z občutkom za pravo mero. Nekje sem brala, slišala, da jezik pač odraža neke temeljne koncepte, ki jih razvijajo ljudje v nekem okolju. Naprimer, Angleži rečejo it's raining cats and dogs. Ne bomo prevedli dobesedno, ker si tega pač ne predstavljamo kot mačke in pse, ki dežujejo z oblakom, ampak rečemo, lije kot iz škafa. Ne? Torej, imamo drugo predstavo in drugače to izrazimo. No